Ja, tako kot smo zvedeli, danes sta z nami dva ravnatelja, ki ju dejansko povezuje ogromno stvari. Ne samo, da sta ravnatelja, oba sta ravnatelja Puharjevih šol, oba sta v Kranju znani osebnosti, ki sta zelo družbeno aktivna, se udejstvujeta na različnih področjih in v bistvu, ko rečeš ime enega ali drugega, hitro izveš kakšno zanimivo anekdoto. Tako da smo nekako razmišljali, da je mogoče kup stvari, ki vaju povezuje, nekaj, kar bi združil in naredilo en tak zabaven, hkrati pa tudi jaz verjamem, da zelo edukativen pogovor. Tako da lep pozdrav obema. Mogoče za začetek eno tako čisto osnovno vprašanje, kako dobro se pravzaprav vidva med sabo poznata, koliko so te neki odnosi med ravnatelji, koliko je to neko redno srečevanje, pa mogoče lahko kar povesta, kje sta bila včeraj. Ja, včeraj sva šla v kino. Oppenheimera sva šla gledat. Poznala se že dalj časa, še v bistvu preden sva postala ravnatelja, sva se že kar dosti dobro poznala. Imela sva podobne lokacije v Kranju, ki smo jih obiskovali. Pa povezuje na en način tudi pač preko šole tudi moja pomočnica Mateja Markl, ki je žena Klemena Markla. Tako da najno poznanstvo kar dolgo brado. In je v redu, da se pozna v kinu, sva se čisto dobro imela, gledala sva film, nič klepetala in priporočam. Jaz bih temu poznanstvu še to dodal, ne. Meni je bil Janez starejši, ne, zvedam tako, tisti društni, ki smo mlajši gledali, ne, to so te že legende, že takrat par desetletij nazaj. Pa sem šel pa enkrat na Taro, pa sem ga pa tam spoznal tudi v tisti drugačni, lahko bi rekel, bolj humanistični, človeški luči in resno sem rekel, tole pa, res, dečko in daj, pa se pa poti kar križajo, no. Ne vem, kako pride. Kakšen je bil mogoče to spoznanje, to srečanje, kaj se je recimo zgodilo, kako si Janez videl tej pravaš neki drugi še luči humanistični? Ja, Janez je bil tak, vse to njegovi kolege vejo, res je bil na kakšne cajte malo divji, ampak popak je pa svoje razmišljanje začel razlagati, a ne. Pa vidiš, da si na isti valovni, a ne. Pa da želi nekaj tudi drugačno narediti, kot vsi ostali, a ne. In pa si zelo blizu temu izven okvirjev. Nekako pa je moramo vprašati, kako se je sploh zgodilo, da sta pristala v šolstvu. Janez, jaz glede na vso šolsko pot, ki si jo opravil, najbrž nisi nameraval postati ravnatelj. A si kdaj sploh si pomislil na to, da bi šel v šolstvo in da bi lahko bil nek cilj biti ravnatelj? Kako se je to zgodilo? V bistvu sem do te pozicije, kjer sem trenutno ali pa sploh v šolo prišel, bolj kot ne po naključju. No, jaz nikoli nisem imel začrtane smeri, kaj bi v življenju počel, v bistvu, da mogoče že od srednje šole naprej sem bolj kot ne po naključjih izbiral ali pa bil, ne vem, v taki ali drugačni srednji šoli, potem tudi likovna pedagogika ni bila moja prva izbira, ko sem šel študirati. Zadaj v Zavodarju smo se malo hecali, da sem tudi pravo probal, pa sem ga zelo sproščeno delal tistih par mesecev, ko sem hodil na faks. No. Delal sem samo en izpit statistiko in sem 7 točk dobil 100 možnih, tako da tam sem vedel, da lahko neham. Potem sem to likovno pedagogiko, no, ko sem naredil spremne, se enkrat noter. Moram reči, da je bil ta študij bil prijeten, ni bil preveč stresen in tudi, ko se je sprejet, v bistvu tiste 4 leta narediš dost tako sproščeno, pa na en način z lahkoto. Moram pa reči, da tudi od tiste generacije v šolstvu nas je zelo malo. Jaz mislim, da so šli pol takrat v te posle, v reklame, v kreativne dejavnosti, no, v šolstvu nas je samo 2-3, smo pristali. Ravnatelj pa tudi ni bila nikoli moja ambicija, bilo je tudi bolj splet na ključi ali pa malo slabih vodstev v prejšnjih letih pred mano. Moram reči, da so me k temu spodbudili sodelavci. O tem, ali bom ugriznil v to jabolko ali ne, sem kar nekaj časa razmišljal, potem sem se odločil, da bom vsem probal nekaj stvari narediti po načinu, na kakršen ga je delal ravnatelj, ki me je v službo sprejel. No, moram reči, da tisti, ki ste v šolstvu, veste, da ni to ne najbolj lahkih poklicev, tako kot je tudi večina poklicev kar zahtevnih, ampak pomembni so pol odnosi med sodelavci, no, in se kakšen problem da rešiti, probamo, da problemov ne ustvarjamo in v bistvu, da tudi hodimo z nasmehi na obrazu v službo in to mi
ena največjih uspehov, no, kar sem izdel svojih, s pomočnico pa celo ekipo dosegla. Tako da to na ključe, ki je bilo na ključe, no, v bistvu je bilo očitno pravilno, je bila moja pot nekako usmerjena in sem kar zadovoljen, da sem res tudi del dobrega kolektiva. Tukaj moram zmer povdariti, da v šoli ni sam ravnatelj, šola je pač ekipa, ki dela na tem, da bi se imeli učenci, pa mi vsi v redu, pa da to delo, kako pravno, da je fajn. A ne, Klemen? Klemen, kako si ti pravzaprav prišel seveda do šolstva, na kakšen način lahko rečeš si, tudi sam mogoče videl to izkušnjo ravnateljevanja, si jo pričakoval, je bilo to nekaj, kar si imel v mislih? Ne, to nisem pričakoval. Pa še zgodovinar sem, datum je bil tako zelo pojemljiv, 6.4.2021, ker sem dobil to ponudbo. Zdaj pa tisti, ki znate računati, pa ki imamo zgodovino, poznate od hitno, košno usporedanco potegnali. Takrat sem pa tudi jaz videl, kam pa staco moli, pa sem si rekel, ne morem se nekomu, s katerim posredno delam tudi, a ne, prav pustiti prosit. Za grizu imel veliko sreče, da sem dobil ta prave ljudi, da so mi ta pravi ljudje tudi stali ob strani, mi pomagali, pa imamo v Kranju novo šolo. Drugač pa tudi jaz sem se v šolstvu znajdel tako po naključju. V arhivu ni bilo mesta zame, ko sem naredil pripravništvo. Delal sem še pedagoško-andagoške izpite, prakso sem rekel, moram narediti en teden na gimnaziji, en teden na osnovni šoli. Sem šel na gimnazijo, pa na Jenkovo, ker sem tudi poznal učiteljico, ki me je navdušila, da sem tudi zgodovinar. Pa so mi ponudili do podaljšeno obivanje, pa sem pa padel noter, pa sem tam ustrajal. Kaj je mogoče tist, kar te najbolj pritegne, pa niti ne pričakuješ, ko začneš delati v šolstvu? Delo z učenci. Če da dela z njimi, a ne, meni je vodja šole na Primskemu takrat rekla, le, Klemen, se boš kmalo videl, če za njih si, če pa nis, pa pač boš šel drugame. In če vidiš, da si, zagrabaš priložnosti, šolstvo je tako široko, ni. Zelo široko in če znaš to videti, pogledati, tudi najde, imaš tam veliko stvari za delati, tudi veliko izzivov. Kako si mogoče sam videl to neko delo v kolektivu, sodelovanje z ravnateljem, ker zdaj si na drugi strani, zdaj si dejansko ti v tej vlogi. Kaj je mogoče tist, kar učitelj res potrebuje od sodelavcev, od vodstva? V prvi vrsti podpora, ker ravnatelj je res na vrhu, ampak brez odspodi ljudi, ki delajo, ki ti pomagajo, nimaš kaj početi. A ne? In učitelji so tisti, na katerih šola stoji, potem zadi še uprava, ki vod tiste stvari, da šola funkcionira in pa brez pomočnic pa pomočnikov pa bi pa težko marsikakšno stvar spelal. In odnosi so tukaj, kaj se z Janezom popolnoma strinjam. Če tega nimaš, nimaš v šoli kaj početi. A je kaj, kar pogrešaš zdaj kot ravnatelj, kar si kot učitelj počel? Ja, malo več bi lahko zgodovine učil. Kakšno zgodbico več povedal. Sem se ustrašil, da boš kakšne ocene hotel dajeti ali pa kaj podobnega oziroma. No sej, Janez, kaj ti mogoče pogrešaš najbolj od tega učiteljevanja? Tudi ti si bil vrsto let seveda kot učitelj likovne vzgoje udeleženo ta proces, še predno si prišel do ravnateljevanja. Kako si sam to videl, pa kaj tebe pritegnel pri delu z otroki? Ja, tako kot Klema, no, isto pravim, če ne čutiš otrok, če ne delaš raz otroci, potem tudi ravnatelj najbrž ne boš dober, otroke moraš ali učence ves čas cent, pa v bistvu z njih tu črpati energijo. No. In jaz sem, ko sem postal ravnatelj, sem tudi kar veliko nadomeščal prva leta, zdaj zadnja leta malo manj, ker je z ostalimi stvarmi toliko dela, pa ne, najbrž tudi veste, smo se začeli malo bolj oglašati tudi v medijih, v bistvu v šolstvu se stvari določene ne vodijo na ta prav način, z vrha gor nam ustvarjajo probleme ali pa jih ne rešujejo ustrezno, no. Če tako zmišljujejo se besedo izziv, beseda izziv za menita prava, mi smo v resnih težavah, to vemo v prostorskih, kadrovskih, tudi v bistvu struktura naših učencev je se v 15-20 letih spremenila neverjetno, no, v bistvu sposobnosti ali pa motnje, ki jih imajo, so veliko hujše kot pred 15-20 leti in še vedno pa poskušam ohraniti stik in včasih, ki je bil kakšen dan najtežji, vedno imaš par takih cukrov v šoli, ki te nafilajo z energijo, pa greš od tistega učenca, učenke, ki te energijo doda in v bistvu potem voziš tale voz naprej. Je pa tako tudi kot Kleman ali pa kot res pravimo, če ni ekipe, ne vem, pač ne moreš biti osamljeni jezdec in
setenega velikega šefa, zame smo vedno vsi v istem čovnu in tudi nočem, da se kakšni umetni pritiski ustvarjajo kot šef. Šef je v bistvu res del ekipe in je, tako se potem da delati, ko vsem bom pa lahko rečem, da smo veliko stvari dobrih naredili in moja želja je tudi, da v bistvu šolstvo ostane še vedno prijetno pa nekako in jih takih okvirih naše dolžnosti, da jih bomo sposobni upravljati pa da jih bomo z veseljem upravljali. No. Mečken se k izzivom oziroma težavam modernega šolstva še vrnemo. Hotel sem še to vprašati, kar se tiče samega dela ravnatla, recimo ob obisku osnovne šole Helene Puhar Kranj, imam občutek, da se nekako pozna ta likovna nota v šoli, a je to se ena zmed stvari, ki se je zgodila zdaj v tem zadnjem obdobju, v zadnjem desetletju, lepe slike so, risbe so, en kup enih stvari, je to tvoje maslo? A ne, likovnico imamo zelo dobro, ki me je zamenjala ali pa ki je prišla za mano, tudi pred mano je imela osnovna šola Helene Puhar zelo dobrega likovnika, Kukec Marjana, k njemu so hodili tudi z gimnazije v bistvu, pedagoška smer je hodila k njemu na ure, a ne, tako da ta likovna, ne, likovni izraz, ki ga imajo določeni naši učenci zelo izrazit ga, je od nekda, mislim, da na tej šoli in tudi v bistvu, mi smo šola s prilagojenim programom, a nekateri naši učenci so na določenih področjih res, res izrazito nadarjeni, če lahko tako rečem. Tudi sem imel enkrat enega gospoda z arhitekture, profesorja in ki je bila ena izdelka od našega učenca pri meni v pisarni na steni, rekel, to moji študenti ne znajo takole v bistvu bistva zajet. In to sem imel v bistvu kakšnega fanta, včasih je bilo tisto v naših šolah peščica, zdaj tudi veste, da jih je povsod veliko, ampak nekateri med njimi imajo res hudo razvite talente na kakšnem področju. Super, hvala. Klemen, v bistvu še vprašanje, kar se tiče tvojega dela glede učiteljevanja, sem te hodil vprašati, kako vidiš zdaj kot ravnatelj, pa nekako seveda si še vedno povezan s to panogo zgodovine, zanimanje za samo zgodovino. Nekako imam občutek, da je neka nova generacija, ki se predvsej manj zanima za zgodovinske stvari, za zgodovinske dejstva. Kako sam poskušaš mogoče, ne zdaj več kot učitelj, ohranjati to navdušenje nad zgodovino, ne sam pri učencih? Zdaj sem dal pa kompleksen vprašanje. Zadeva je sledeča, no, pri vsakem predmetu je tako, kot je Janez rekel. Če imaš dobrega pedagoga, bo on otroke pretegnil, bo on učence pretegnil in bojo delali. In to je bistvo vsega procesa poučevanja, a pa pedagoškega dela, a ne? Pa ni važno, učiš zgodovino, učiš matematiko, učiš likovno, kar koli. Tukaj moraš imeti ta pravega pedagoga na pravem mestu in je potem stvari same stečejo, a ne? Tukaj ni za enih čarobnih palčk in tako naprej. Mislim pa, da v šoli, dokler bo vladala tako imenovano avtonomija učitelja, imamo tudi ravnateljni manevrski prostor. Ko tega ne bo več, potem gremo pa lahko po poti, ki jo že Janez malo nakazal. Janez je že mečke nakazal, ja, tudi kar se tiče samih težav. Kaj mogoče so izzivi, s katerimi se konc koncev tudi lahko rečeš sam najbolj soočaš, kaj je nekaj, kar bi lahko kot moderno šolstvo začel premišljevati. Oziroma, kje vidiš ti največje, ne bomo rekli izzive, ampak kar težave v Janezovem primeru, trenutne situacije glede šolstva pri nas? Ja, jaz mislim, da bi mogel res prenoviti učne načrte, stvari kakšne, ki niso tako bistvene, ali dati ven, ali pa na drugačen način jih upisati, da se predelajo. Balasta je preveč. Današnja mladina je drugačna, kot ste bili vi, pa mi, pa Janez, a ne, se med nami približen 5-6 let razlike, a ne. To je prva stvar, da bi mogli to narediti, a ne. Potem pa polnomoča čuti učitelja, da s to svojo avtonomijo predava, da pa pove tisto, kar more, kar je v učnih načrtih, pa tukaj bi se še spotaknil to, kar se je zdaj tudi pokazalo v medijih, če kdo kaj spremljal, kar se tiče ocenjevanja, a ne. Pač poplava petic, ne, a ne. Pet je tist, ki se na vrhu svet, to je skozi pravim. Od spodi imaš minimum, vemo, kje je, tudi vemo, katerim učencem, učenkam je treba pomagati, a ne. Jaz sem že pri moji zgodovini rekel, če boš pri meni korektno delal, jaz te znam vprašati za dve. Kaj bo enemu odličnemu mesarju, ko sem še na prejšnji šoli učil, pomagala moja zgodovina. Ne, mi dela dobre klobase, bom z veseljem k njemu hodil, pa mu daš tist minimum. Vse ostalo se vmes razdeli. Tukaj moramo mi v šolstvu poskrbeti za to, da so pač odlične ocene tiste, ki se svetijo, ne, da imamo poplavo tega.
Kako pa potem reagirati na pričakovanja konc koncev staršev, oziroma nekako meni tudi to, da če so otroci dan danes drugačni, ne rabijo več toliko balasta, kot smo ga rabili recimo mi, kako razložiti tudi, da so najbrž starši mečken drugačni in da so pričakovanja toliko višja, pa ne samo do otrok, tudi do učiteljev? Ja, tukaj mogla pa tudi širša družba, mislim, kakšno stvar doreči, da se ve, kaj so pravice, kaj so pa dolžnosti. A ne? Ker zelo fino, vsi vemo, a pa velika večina ve za svoje pravice, pa na dolžnosti se pa kar malo pozab. Ne, so odzadej tudi še dolžnosti, pa še nekaj. Zakaj mora biti otrok upleten v 5 dejavnosti v celem tednu, če je dovolj ena? Otroku je treba vrniti prosti čas, čas za razmišljanje, tudi za kreativnost. Zato tudi Janez verjetno ne bi bil tak likovnik, če ne bi imel te svoje kreativnosti. Ja, Janez, mogoče bi tukaj še nekako dodala, kakšen je bil odziv, ko se z takšnimi idejami, s takšnimi pomisleki ravnatelj sprav v akcijo? Na koga se obrne? Kaj je mogoče kakšen odziv, ki ga pričakuje in kaj dejansko dobi? Ja, jaz slišam v bistvu za ekran, kako že komunikacijo, da imamo malo slabo na preministrstvu, da smo nezadovoljni, da kadar pokličemo, nikoli ne znamo pohvaliti. V bistvu je tako, no, včasih resnico v tej družbi boli že. In če ti poveš, da so stvari resne, resne, ne vem, očitno mogoče za nekatere ne znaš delati, samo jaz lahko to podkrepim s številkami, lahko podkrepim z marsičem od dansk, da se je veliko stvari napihnilo. Tako kot Klemen pravi, v bistvu balast, mi smo, ne vem, naša generacija, ki je hodila celodnevnih šol, ni bilo. V šole se res marsikaj daje, nikoli se nič ne oduzame. In nihče se moče zavedati, da pač res ne moramo biti sposobni za sprejeti vse in vse stvari tudi kvalitetno, pa strokovno, pa varno peljati. Tukaj je naša šola, če lahko samo v naši šoli povem, ustanovitvene akte za 14 oddelkov v eni izmeni. Naša šola ima trenutno 25 oddelkov. Nimamo učilnice za likovno, nimamo učilnice za glasbo, 5 oddelkov je v dejaškem domu, pa na fakulteti za organizacijske vede. Tako, in dejansko teh stvarih mi vsak let sprot sporočamo. In tudi nam lahko, ti to ne veš, da smo mi bili eni prvih, ki smo pač upozorili, da je priseljencov v naši šoli z leta v leto več. Sistemske pomoči mi nismo dobili. In malo je tega, no, jaz rečem včasih, da glavo v pesek tiščijo, pa prelagajo rešitev problema na občine ustanoviteljice pa na ravnateljice. In mi tudi, jaz moram reči, če ne bi imel tako dobre ekipe, ne vem, pač bi šola lahko tudi bilo, rekel, počepnila. Lansko leto smo imeli 21 oddelkov, letos 25. Zadržati ljudi, ki so delali na naši šoli, pa poleg tega pridobiti še toliko pa toliko novih, res je, včasih tudi rečemo, da en drugmu kadre krademo, ker jih ni. In ne, meni včasih kakšne stvari, ki jih berem, tudi na naših šolah, poznate, ne poznate, mi smo imeli včasih učence do 18. leta. V zadnjih 10 letih nekako se mi podaljšali šolanje v osnovni šoli na 21 let in zdaj na 26 let. Mi v sistemu, ki je res ne, finančno slabo podprt, kadrovsko nam primankuje ljudi, smo prevzeli v bistvu nalogo ministrstva za delo. Saj pri teh otrocih, ki so na 18 let stari. Jaz želim, da so nekam vključeni, samo po tem, kar se dogaja, očitno šole, res nismo več ta prav naslov. In je tako, če ne bomo glasni, jaz moram reči, da tudi včasih dobimo kakšnih oseb z ministrstva, tudi oni se ne zavedajo, koliko so stvari kompleksne, koliko so resne in da res ni več veliko manevrskega prostora, da se bodo rešile. Tudi, ne vem, zdaj sem prebral, da leta 27 pa kadrovske krize ne bo več, pa rečeš, ljuba duša. Zdaj so velika generacija se upokojila. In jaz mi rečem, kompleksno pogledajte, ni samo tisti otroci, ki se tukaj rodijo, tudi pogledajte, kaj vse pač pride. Tako je. Medresorsko sodelovanje ne vem, kako deluje v tej naši državi. Očitno v trenutnem situaciji slabo, ne smorem se nam tudi povedati, v letošnjem letu včasih misliš, da si sam, kaj imaš problem. Ko smo mi dobili podatke tudi prek novinarjev z ostalih šol v Sloveniji, dejansko si zgrožen, razočaran, pa žalosten, pa jezen. Na večini šol s prevajenim programom imajo pouk na nadomestnih lokacijah, v totalno neustreznih razmerah. Telovadnic ali kakšnih prostorov sploh nimajo. In res rečeš, ne vem, v nepravo smer se vodijo smeri. In mislim, da je tukaj res ogromno tega entuzijazma pri
zaposlenih v tem poklicu, da tole še peljamo, ampak mislim, da pač moramo odločno povedati resnico, ne da šimfamo zato, ker je fajn šimfati, jaz mislim, da nikoli nisem imel tega oseb, da bi bil šimfar, samo če pač resnica boli, jo je treba povedati. In ali bom pa res njihov, tudi beseda ne, to je bilo pa na valu 202, enkrat bi mogla postati mogoče beseda leta. Mi se naučimo več reči, pa slišati ne. Tako, in to tudi v bistvu so ocene petice, rezultat tega, ker se malo bojimo, petice absolutno preveč. Trojka je dobra ocena, pa trojko se zdaj že bojimo dati, ker pa smo jo potem problem s staršem ali pa ne vem, kaj naj še naš ali pa naša deda, da je imela boljšo oceno. E to je ocena, ki jo zasluži, pa ocena, ki je dobra. Ja, dejansko. Hvala, Janez, zelo tehtno mnenje, ki nam je dala in tudi kup izhodišč. Mogoče, Klemen, še z tvojega stališča nekako imam občutek, da res ljudje v šolstvu opravljate nadnaravno moč imate, da lahko upravljate vse to delo, ki se vam naloži na pleča, hkrati pa je en kup ene improvizacije potrebne. Zato, da sploh stvari stečejo oziroma da so. Ja, res je. Ne moreš delati na eno nebeško mano, a ne? Na entuzijazem, ne, fino je, da ima zavedanje, da je to ena vrste poslanstvo, a ne? Tudi učiteljski poklic ima določe pluse, določene minuse, je vse pa kle z Janezom strinjam, a ne? Tudi na ministrstvu, tisti, ki ti lahko grejo na roko, ti grejo, tudi pomagajo ti za nasveti, kako premostiti čist preproste težave po kadru, ki se zdaj pojavljajo, a ne? Ampak dolgoročno bojo pomogli, kihnu bom, če bom, dolgoročno bojo pomogli nekaj spremeniti, a ne? Ker kadra ni, danes dobiti matematika, računalničarja, to je znanstvena fantastika, a ne? Slovenista, anglista, jih ni, računovodjo ne dobiš v šolo, zato ker si izračuna, koliko bo tam plačan za to odgovornost, ki jo ima in gre naj za 500 evrov več v gospodarstvo delati. Tako da, lejte, tukaj so težave, ne samo na tem področju učenja, ampak tudi v splošnem prevodenju, a ne? Ampak zaenkrat za tiste ta prave učitelje, ki so je še vedno, jaz mislim, več plusov kot minusov in zato bi pa mogli v naši državi poskrbeti, da je ta poklic zanimiv, pa da bi se mladi za njega odločali, a ne? Še to bi dodal, radi se primerjamo po Skandinavcih, a ne? Jaz sem pred leti bral, v skandinavskih državah grejo najboljši študenti za učitelje. Jaz pa ne bi v tej logiki učitelj, tudi slučajno ne. Tam je v neko arhivu zaprt, pa listine, pa ureja jih. A ne? Pa dobro, eni se potem tudi drugač znajdemo, a pa znajdejo se noter, ampak ni ta prave stimulacije za to. In zato bi mogla država poskrbeti. A ne? Tudi recimo občina. Tudi tukaj od občine je veliko odvisno. A ne? V Kranju je 11 šol. Mi se recimo za eno šolo v Šenčurju, ki svoja občina, res si težko primerjamo. A ne, tukaj jih morajo 11 uštimati, tam je ena. Mislim, da se to še fajn izhodišče, kar se tiče samega statusa, v bistvu, nekaj bereš neko staro knjigo tam začetka 20. stoletja, slišiš, da je v vasi bil učitelj, zdravnik, učitelj, pa konc, ne, so pa še ostali vaščani. Kam se je ta status v bistvu izgubil? Je to dejstvo v tem, da ima vsakdo zdaj znanje že na svojem telefonu in v žepu, da ni to več neka sveta stvar, oziroma kako ta status učitelju vrniti? Ja, to je tudi večna dilema, ki jo tudi rešujemo na pedagoških konferencah, pa v pogovoru s kolegi, ki učijo. Ta status je treba vrniti ga je pa treba z eno integriteto, ki jo učitelj ima, z enim fairim pa poštenim delom in pa zavedanjem, tisto, kar sem že prej rekel, da imamo oceniti otroke, tako kot so, pa pri tem ustrajati. Vse so kriteriji, so znani 1. septembra. Pa staršem tudi vedeti, naša moja je do sem, naprej vas pa ne spustimo, pa ne se ustrašati. Tako, kaj Janez rekel, daj tudi reči ne. Sliši se pogumno in veliko uspeha seveda pri tem. Ja, pa sej probamo, ampak tako, kaj je rekel tudi Janez, a ne, zelo veliko je potem ene fleksibile, ki se jo moraš prvo še zato, da stvari lažje stečejo. Še ena stvar me je zanimala, ker gledam to, da sta oba dva seveda na različnih področjih zelo aktivna pa polna informacij. Kako mogoče vidite, ta področja je upletena tudi s šolstvom. Direktno zate, Klemena, vidiš kakšne opcije povezovanja tega, kar prinaša taborništvo? Ne govorim zdaj o samih aktivnostih, ampak o nekem mindsetu, o neki filozofiji, ki se vzbudi v teh otrocih, ki preživijo ogromno časa v naravi. Kako lahko te taborniške veščine mogoče prenesemo tudi v formalno šolstvo? To pa nas že izvajajo na razredni stopni.
imajo določene ure v gozdu, učiteljce, gozdna pedagogika, se jo grejo, hodijo na izobraževanja, sami to izvajajo. Tukaj je v bistvu največji izziv ta, da pravočasno pride informacija, da grejo gost, pa da dobijo spremljevalca, ki ga pač po zakonu, mislim, če po normativ, ki se morajo imeti. Negač to se v šoli že uvaja, pa lahko se pohvalim tudi, da v šestem razredu, ko na novo damo učence skupaj, a ne, k nekaj kranskih šol, to peti, šesti, eni, sedmi razred, koristijo taborniški center v Marindolu in pa tabornike zraven in se te veščine kar fajn potem noter vklopijo. Tako da te stvari se v šolstvu fajn, se že nekaj let dogajajo, so noter upletene, tudi kakšen tabornik, a pa tabornica, da nam zdaj nežnejši spol zanemaru, delajo v šoli kot učiteljce in te stvari se fajn zdaj že prepletajo. Si mogoče kje v Skandinaviji slišal za kakšen sistemski moment, kakšno njihovo idejo, kako so sploh šli na ta način, da so ne zdaj sam taborništvo, ampak mogoče neko življenje v naravi upeljali v šolstvo? Jaz slišal sem od kolegice pred leti, pa kolega, ki je tudi ravno kar šel v penzijo, mi je te stvari razlagal, da tam imajo tudi celodnevno šolo kdaj kar od zunaj. Ni važno, kakšen je vreme, oni so od zunaj. In tudi niso tako pozorni na stvari, ki se lahko zgodijo. A ne? In ko te stvari zgodbe poslušal, sem se zelo hitro predstavil v moje otroštvo, v našo ulico, v gost, ko smo za gozdom vse sorte torte v raguli počeli, pa nobeden ne je rekel, pazi, kako režeš, a so šorezo, pa se sorezo, pa z drugi čvedo, da tega ne smeš narediti. A ne? Ja. Tako da, jaz mislim, da se da, no. Mogoče, Jane, še podobno vprašanje za te, kar se tiče neke likovne pedagogike, konec konca tudi likovne terapije, ki je najbrž zdaj vedno bolj interesantna kot nek vzvod, s katerim lahko pomagamo v šolstvu. Kako sam vidiš, da bi se z likovno teorijo, z likovno umetnostjo še dal nekako spreminjati šolstvo oziroma mu pomagati? Jaz mislim, da je tako kot enako kot na rednih šolah, mogoče, sem že prej omenil talente, nekdo ima glasbenega, malo bolj izrazitega, nekdo je za šport dober, kakšen je za, pač za likovno. Jaz tudi, preden sem začel delati na osnovni šoli Helene Puhar, sem na dveh rednih šolah po 2-3 mesece nadomeščal in tudi iz svoje kože lahko rečem, nimaš čist vsak dan trenutka za ustvarjati. In tudi nisem silil otrok, če sem imel slab dan ali pa če ni bil razpoložen za delo, pač te čist razumem. Sem naštimal stripe ali pa filmske revije v rednih šolah, samo drugim pust mir, da ustvarjajo, če so pripravljeni do tega. In nikoli v bistvu se te stvari vse ne da na silo ali pa na stikalo delati. Ne pa res, tako kot sem prej omenil, za me je grozljiv ali pa jaz, ko sem bil likovnik, sem v bistvu tri prostore zamenjal. Tako se ta naša šola pač širila, pa malo smo se predstavljali z ene učilnice v drugo. Tudi naša likovnica, ki jo imamo trenutno, je pač dve leti ali tri leta že gostuje v eni učilnici, v drugi učilnici nima svojega kabineta in to je kar dosti resen problem v bistvu, če se hočeš iti kompleksne še likovne naloge, ampak ker je zelo, zelo inovativna, zelo v bistvu take fine tehnike uporablja, očitno zna otroke pritegniti k likovnemu ustvarjanju, je res v bistvu očitno zna potegniti to likovno žilco in ven iz otrok in lahko res, res pohvalim, moram tudi reči, da jaz, kot sem bil, ko sem bil likovnik, fino je, da se malo družiš z ostalimi, da se primerjaš, da nikoli ne misliš, da si, ne vem, najslabši ali najboljši, vedno je fajn sodelovanje tudi in lahko rečem, da od naših šol sta bile zame, ne vem, vzor sta bile likovnica v Radovljici pa likovnica v Škofji Loki in tako v bistvu eno drugega se učimo celo življenje in tukaj je edin prav, da si rečemo, nikoli se nisem vsega naučil. Jaz tudi lahko rečem, da nisem bil specialni pedagog ali pa defektolog, jaz sem likovno pedagogiko naredil in tako, kot je tudi Kleman rekel, če z otroci rad delaš, pa če jih začutiš, potem boš v bistvu se potrudil pa šel v to smer, da jim boš lahko na ta prav način pomagal. In jaz, da sem lahko ostal na tej šoli za nedoločen čas, sem dokvalifikacijo potem naredil. No? In moram res še enkrat reči, tudi te otroci ti pač zlezejo ali pa vsi otroci, vsi večina otrok ti zleze pod kožo pa ti dajo energijo za to delo, ki ga upravljamo. In tudi to bom podaril, no, da veliko ljudi pač poslušamo ali pa beremo, da z odporem hodi v službo. Ne samo naš področje, marsikateri področje v bistvu zelo, zelo je ratov tak tekmovalen. Ne sodelovanje ali pa solidarnost se v zadnjih letih izgubila. Je skoraj, ne vem, ni v redu, če si solidaren. Pri nam na konc leta zaposleni napišejo na refleksijo v šolskem letu in moram reči, da večina ljudi kljub zahtevnosti dela z veseljem prehaja delati
In par let nazaj, ko smo jaz kakšne take zoprne situacije, ni jih bilo malo na šoli, sem tudi rekel, zakaj jaz tole sploh še počnem, in sem šel med enimi počitnicimi pač te refleksije brati, in sem pluse pa minuse pač si pisal. In je bilo veliko več plusov in sem rekel, zaradi tega tole delam. V bistvu motivacija je, so, ne, rezultati, ki smo jih skupaj dosegali, no, me še motivirajo, da to delam, je pa res, pač malo do 200, lansk let sem imel kar fajn zdravstveno situacijo, malo bolj zahtevno in mogoče to tudi malo rezultat pritiskov takih in drugačnih, no, in če sem, koliko se že pogovarjamo, sem iskren, je tole mogoče moj zadnji mandat, če ne bojo šle stvari v ta pravo smer z vrha. Jaz mi rečem, nismo mi v slabi situaciji zaradi učitelov, zaradi tistih, ki v šoli delamo, v slabi situaciji smo zaradi odločitev pač tistih, ki so na en način nad nami. In to sem bil tudi, na glas sem povedal v državnem svetu, ne da sem najboljši, sem mogoče najbolj neumen. Ker sem na zadnje dva razpisa za ravnatelja sem bil den, ko sem se prijavil. In to tako pač, to je splošna slika tudi v Sloveniji. Kandidatov za to delovno mesto ni, ne, sem tam rekel, dej, na ministrstvo bi mogel oren krdeč alarm svetati. Da na to funkcijo ljudje nočejo iti, pa da smo kukar mi do penziona, sem jaz pa Klemen, pa tale, ni ta prav. Mene je fajn, da imale izbire. In to za moje delovno mesto ali pa za kakšno drugo delovno mesto. Tako. Kakšen ste imela pa občutek, v bistvu, kar se tiče nekega odziva, ne bom rekel zdaj sam javnosti, konc koncu tudi medijev, ko se opozori na neke take težave? Ali je tukaj neka sklepčnost, neka pomoč, kakšen v bistvu ja, občutek ima človek, ko opozori na te težave? Aktiv ravnatelj osnovnih šol s prevenim programom smo imeli v januarju in vodja za naš sektor je rekla, mediji mi niso všeč, da se skozi medijih oglašate. In ja, jih žul, očitno, ker jaz smo, ne, kdor malo spremlja medije, jaz jih zdaj tudi zbiram iz dela, pa z marske si izrezke ven piš, zbiram, resno se piše v tem problemu na vsem področju, no, in je malo tako, tako kot pravim, noj glavo v pesek diši, pa misli, da bo problem zginil, ali pa včasih ustvarjajo majhne problemčke, ki jih rešuje, da pobegne od velikega problema. Malo se, na naših šolah je to, da, ne vem, dejansko je ta podaljšanje statusa učenca je velik problem, pa nam je teh učencev že 20, pa jih imam rad, ampak mogli bi biti drugi. Po drugi strani imamo pa nam v prvi stopni posebnega programa 20 učencev, že to ni bilo v celi zgodovini, odkar šola obstaja. Poleg tega me pa res teže, težke motne prevladujejo. In tukaj tega, da ministrstva reče, mi v tem ne vidimo težave, to jim res ne morem pritrditi. Ker govorimo o velik težji populaciji, pa da jih imamo mi do 26 ali do 27 leta, res mi žal, ampak ne morem tega sprejeti ali pa reči, da je to dobra rešitev. Vem, da so tudi, kdo je spremljal Planina, vsi te zavodi, tudi ostali imajo enake težave kot mi v bistvu. Ampak treba na sistemski ravni zagotoviti zavode, strokovne centre, ustanove, kamer v bistvu je otrok lahko vključen, pa kjer je najbolj za njega poskrbljen. Tukaj imamo tudi res veliko otrok, bolj mogoče rabili zdravstveno storitev kot pač pedagoško storitev. Klemen, kako imaš ti z... Ja, z mediji. Jaz imam nekje v glavi en morežno možgana, ne, novinari, mrhovinarji. Zato, ker si zdaj naleti osebno na tebe, leti na tiste populistične novinarje, ki izberejo trenutek pa temo zato, da jo po svoje predstavijo. Ne? Zadnjo izjavo, ko sem jo dal glede tujcev na Planet TV, sem neizmerno hvaležen, da sem en dan prej naredil izobraževanje komuniciranja z mediji pri Marti Kos. Zahteval sem prej vprašanja, še za ene stvari so me sicer že enega čez vodo pelali, za bistvene ne. Potem jim pa nisem dovolj gradiva dal. In so samo tisto en stavek uporabljali, ki mi je bil v tistem kontekstu, kar so oni hoteli povedati. Ampak to je bilo zelo populistično povedano. Ni bilo pa bistvo problema. A ne? Bistvo problema pa to, kaj tudi Janez razlaga. A ne? In pri medijih je tako, pač izjava moš dati, ker si javna oseba, ker delaš v javnem zavodu. Moš poskrbeti, da je čim bolj verodostojna, da je čim bolj šola predstavljaš, kako bi pa oni to izrezali, kaj bojo povedali. To je pa njihovo. In na to nimamo vpliva, pač to je ta svoboda, zato sem tako grob izraz dal na začetku, pa ne leti na tiste korektne novinarje, ki so, ki jih je kar nekaj. A ne? Pa mot me tudi to, a ne? Da kdaj, ki pa kakšno stvar dobro naredimo, pa jih povabimo, pa kjer nobenga. Pa se delajo v šolah take stvari, da sam kapa dol. Pa vsaka šola jih ima. A ne? Tam pa nobenga.
Samo, ker pa je kaj tacga, da je zacvil, da je že skoraj za kroniko, to so pa vsi na kupu. Pa bombardirajo, pa išejo zgodbe, pa sicirajo. Dej, pridite takrat, ker res nekaj odličnega, dobrega naredimo. Kje ste pa takrat? Na dobrih stvarih svet stoji in tudi izobraževanje. Se strinjam in definitivno pridružujem temu. Lepo bi bo gledati kakšne pozitivne novice, kdaj ne, pa sam škandale, ja, šoke in to. Klasika. Kakšno vprašanje strani publike, preden gremo na naslednjo temo? Če bo kakšno, kar dvignite roko. Zdaj, ker smo veliko o šolstvu govorili, zdaj bi še malo prešal to na ta vajin drugi del, segment vajine, pravzaprav aktivnosti, tega seveda, koliko enih raznovrstnih stvari počnete. Klemen, zdaj v bistvu kot tabornik, omenil si seveda, oziroma te poznamo kot tabornika že vrsto let, sam si tudi, to moram zdaj pravilno prebrati, načelnik od leta 2007. Kje, nehi to ni, no. Kaj pa? Nisem, no, če članarino plačujem, moj šef je tamle mi sedi. A res? Moj taborniški šef tamle sedi, ne moj članarino plačujem. Koliko časa pa si bil načelnik? Dva mandata sem bil načelnik občinske zveze. V rodu sem bil sam gospodar. A. Jaz sem v rodu, so mi vedno mlajši bili nad mano. In tudi zdaj moj starši na taborniški tamle sedi. Če pridem na tabor in bo on meni rekel, le, Klemen, danes boš pa tamle skret spucal, bom rekel, v redu, priči, naj ti bo. Gabon, ki smo ti to rekel, znam tvoje avtoritete, je rušil. Pri tabornikih imamo te stvari zelo fajn dodelane. V bistvu, ker to enkrat dojamaš, je fino, da veš, da enkrat si tukaj, lahko si pa tudi nižji. A ne? In bil sem, nisem pa več, zdaj sem samo aktiven član, pa v enoti civilne zaščite sem. To je to pri meni, pri tabornikih. Mislim, da vemo, kaj lahko na naslednjem taboru Klemen počne, ker je... Se menav. Ker zdaj so kemični, veš, to fejs možda. To je tudi drugo. Ampak mogoče tudi, kar se tega taborništva tiče, zakaj je to res ena taka stvar, se mi zdi, da ko rataš tabornik, te kar nekak postane to del? To pa zato, ker jaz sem v Kranju skozi te tabornike iskal. Ker sem bil otrok, sem bil v enemu drugemu razredu pri stražnih ognjih, pa sem v vodnico, ker nače od nje pa je šlo v Maloro. Posta me starša hotla pri Savi Kran, da to je Albina Drolca, to je Zolen Njošt, pa tudi tam ni bilo tako, kaj je bilo treba, a ne. Pa še ta zadnji let Jugoslavije sem bil na taboru v Fažani, super smo se imeli, nam razlago, kakšne vragulije smo počeli, ampak res top je bilo takrat. Pa celo gimnazijo mi je nekaj manjkalo čez poletje. In po gimnaziji, ki narediš tisto maturo, res imaš več kot dva meseca cajta. In sem se tukaj po maturi res sval, ko potem v Kranju se nekako en poletje zgubil brez veze. In pa hvala Bogu sem najdel taborniško društvo, z vsem mojim forum so me sprejeli. Meni so bili všeč, šel si iz Kranja za en mesec, kjele nekaj dolj stvari narediti, všeč mi je bilo, da kakšno stvar naredil, ti meni nikoli pod roke gledal, kot ti žebu zabit, važan, da je stal pa da je funkcioniral. Navadil si se na odgovornost, potem so se dogajale še stvari še čez let, pa eno tako pozitivno spodbudo sem imel, vse sem tudi v enem intervjuju rekel, če mi je ket na faksu malo zaškripal, sem rekel, le bom pa pri tabor nekih naredil, pa sem naredil, pa mi je ratel, pa sem rekel, ma kdo od teh mojih šošolcev take stvari zna delati, pa biti odgovoren pri 20-ih, ne vem, za 60 mulcev na taboru, pa se jaz pa tudi lažji, kakšen latinski glagol naučil, pa kakšno sklanjato, da smo tudi to podelali. In taborništvo mi je dalo same pozitivne stvari, no, res. In tudi, ko sem v šolstvu delal, ko sem imel podaljšanje bivanje, sem v tog časa, da sem zdraven tudi tam stvari delal, da sem tudi sama osebnostno rasel, pa zanimivo mi je bilo, no, fino mi je bilo. Jaz se tudi seveda spomnim po čistilni akciji, ki je nekako, kako se je s tem začel oziroma kako se je s tem začel? Ko se je začel, za enem prstu ne pozna se. V bistvu, čistilna akcija mi je zaznavala, ne vem koliko, 5-6 let starega otroka, ko sva zati on tamne pod Škelovcem pobirala, pa sem se urezal, a ne, v eno glažo, no. Pa sem še pa k tabornikom in pa te smeti so me motne, tam v Čirčah, po Hrastju sem tekel po Gmajnu, vse nasmeten, naš rod je imel lokalne akcije in fajno ekipo sem v pri tabornikih. Nekaj je tako, v Kranu imamo enega tabornika, ki nas vse skupaj drži že 30 let. Brez njega pa ekipe, ki jo skupaj drži, kranski tabor, ki deloč od tega, kar smo. Res. No in nekako smo se najdel, naredil čistilno do te mere, da je zdaj, ki jo je teja prevzela, še nadgradila. In to je bistvo tega, kar sem tudi sam želel, pa mi kdaj ni ratal, teji je, da nisem čiščenje,
da so zraven še dogodki, ki so ekološko obarvani. Ves tukaj pa tabornik, trenjsta in še občina je to prepoznala. Pa vesel sem, da v teh več kot 20 letih, da je šlo kar nekaj tisoč otrok iz šol, ki so bili udeleženi čez to, pa en morežno možganj nam je že ostal, da ne smej smeti metati. In je ta ekološka osveščenost, pa še cel kup dobrih stvari smo naredili, pa poštimo skozi čistilne. Od tega, da smo rove spucali v dveh letih, do tega, da smo opozarjali na črne točke, na ekološke probleme, tiste, ki smo lahko. Jaz mislim, da je tale čistina se je v Kranju kar prijela, pa dala vzpodbudo tudi ostalim v Sloveniji. Se vidimo, da je to kar trend spomladi. Ja, v bistvu 23. edicija je že kar pomeni, da najbrž smo marsikomu lahko bili pionirski vzor. Ja, jaz mislim, da je to tudi glede povezovanja, ker se to ni moje. To smo ekipa, ki smo naredili, pa ekipa tudi ljudi, ki sodelujejo, ki pomagajo. Od zadnje tudi močna podpora civilne zaščite v mestni občini Kranj. Tako da čistina je počas rasla in pa šla do tega, kar je zdaj, no, z ljudmi, ki zraven sodelujejo. Super, bravo, Klemen. Janez, kar se tiče udejstvovanja, pri tebi mi je seveda interesantna ta tvoja fascinacija nad umetnostjo na različnih načinih. Pogosto te človek lahko vidi, ali bo to zdaj glasbeni koncert, ali bo film, ali bo kakšna likovna razstava. Zakaj? Glasba me je odnegdeno spremljala ali pa privlačila. Veliko sem imel zbirko long play, zbirko CD-jev, fajno lokacijo imamo doma, ker smo ta zadnji na vasi, pa sem lahko zelo na glas musko poslušal, celo otroštvo, pa celo mladost. In ja, tudi, ko sem kakšne razstave pripravljal ob glasbi, tudi, ko sem učil, je bila v učilnici glasba. No. Večina izbora je bila moja, pa sem imel pa tudi komar demokracije, pa so otroci tudi izbirali in si dajali svoje želje gor. Tako da ja, v bistvu je tudi to en ventil, en pobek ali pa čiščenje glave, filanje baterij, in nekaj dobrih koncertov sem vsem zdaj v teh letih že uspel ujeti in je fajno, dejansko te napolni, pa sploh je tudi pri muskontarjih, vidiš tist, je fajn, ki jih vidiš v živo, ki začutiš njihovo energijo, ki vidiš, da so iskreni ali so prišli sam denar zaslužiti, in moram reči, da tudi po telih mojih zdravstvenih težavah, mislim, da so me v petek so me takrat z bolence spustili, v nedelo sem šel že na indekse v Cankarjev dom oziroma tributu indeksi, pa je zdravnica rekla, da lahko, sam če nam skako, se rekel, so v Cankarju, se ne skače punovat. In je tako, sem sedel pa, takrat smo bili skupaj, s Klemenom ne de hodva, no se bila me zdaj tudi takrat zraven. Najdeva se, doskrat se najdeva. In ja, muska, film, kot otrok sem tudi ogromno v kino vhodu. In meni je tako, no, to tudi lahko rečem, da naraben za v kino družnje, ali pa gremo v kino, greš film pogledat. Fajn je, če nas je več, pa pa kaj poklepetamo, ni mi pa problem tudi na take stvari samit. No. Včasih tudi, če sem s kakšnim kolegom šel na koncert, pa če ni čutil iste muske, ali pa če mu ni bila všeč, pa če ne mi pol, ni užival tako zran, sem še jaz malo v bistvu tistega občutka za koncert zgubil. Tako da na te stvari mi nikoli ni problem iti sam. In če lahko rečem, ene dva, tri taki najbolj jagodni so bili Red Hot Chili Peppers v Londonu, v Borani, ki je bila toliko velika približen, ki Hala Tivoli, tako zelo, zelo tak intimen koncert. Na Marizo sem šel na Portugalsk na dva koncerta, Omar Sosa sem šel tudi v London, Paola Contea sem šel v Rim poslušati pa v Toskano, tako da na vsake toliko časa imam kakšne prebliske, pa kaj jo jamam. No. Wow, slediš se zelo butično, kot da res seveda zbiraš, na kaj vse bo šel, pa ves čas tudi spremljaš. Tudi zdaj, ko smo pred kratkim govorila, si mi točen znov reči, lej, ta koncert sem bil zdaj, ta koncert imam naslednjega, tako se mi zdel kot ena stvar, ki ti pa res ogromno seveda pomeni. Res je. In ne, pač imam Kino Šiška, Slamič, Blue Note iz Domžal, pač imam jih na mailu, da mi sporočajo svoje dogodke, ki bo imel v bližnji prihodnosti, potem pa pač, če imam čas ali pa če imam voljo grem in je, ajde, res se splača. Kakšne likovne razstave? Prosim? Likovne razstave? Likovne bom šel zdaj Van Gogha pogledati v Trst, pa prelet, ko smo se tudi pogovarjali, šel sem pa pogledati Sebastiana Salgada, to je pa fotograf iz Brazilije, ki je tudi v Trstu, pa če ima kdo čas, zelo, zelo priporočam. Res je dober fotograf, ki se bori za Amazonijo, ki se bori za naravo, ki jo ljudje kljub vsemu zelo intenzivno uničujemo, pa je prav, da so taki ljudje, kot je Sebastian Salgado, no, nas malo zbudijo.
sem se hotel pošaliti, a si bil sam na tej razstavi, a je bil kdo drug še zraven? Hud je bil v avtu, to je moj labradorc. Drugač pa ja, v tem Salgado, pred enim mestom sem imel tudi enega brazilca tukaj na obisku, pa sem mu pol poslal sliko, da sem bil na razstavi in je tudi napisal amazing person, da res pač tudi brazilci ga poznajo, cenijo, spoštujejo to njegovo delo, pa ta njegov angažma za ohranjevanje, ohranitev narave. Narobe sem te vprašal, si koga v Trstu srečal? V Trstu, če sem koga srečal? A ja, a niste bili skupaj s Klemnom, a ja to zdaj, a ja, ja, to sem hotel nekako namigant. Klemen je bil resen ravnatelj, ni mogel dopustiti na sredo, jaz sem šel na sredo, Klemen je šel pa na soboto. Kar pomeni, da je v bistvu Janez bil ta glasnik. Ja, Janez je za to razstavo na dušu Mateja, Mateja, kdaj greva, sem jih kupral. No, pa vam pa je še v Trstu v Dolini Prijatelje, tako da smo imeli kar prijeten popovdne. Vse tri sem dobil tako po naključju na kup, eden je vedel, da pridem, ne? Ostali pa po naključju, tako da je bilo, super je bilo, no. Je pa razstava, tako kaj Janez rekel, res zavidati, pa tudi eno ekološko sporočilo, no. Kaj se dogaja z amazonskim gozdom, pa kaj se lahko za naravo naredi, če jo spoštujemo, če jo pustimo, tako da, če imate čas, zapeljte se v Trst pa pogledajte, no. A ima ravnatelj kakšno opcijo, da nekako predlaga, če biti kakšno dobro stvar za svoje učence, a je to zdaj razstava, je to nekaj? Ja, ima, ja, sam je vse odvisno od tega. A, ja, ja. Ja, kaj se pa potem šole razlikujejo, a ne, po financiranju, a ne, pa ne bi zdaj to, ampak če imaš možnost, če najdeš pot, seveda. Jaz sem še toliko svež, pa še toliko drugih stvari moramo urediti, da moram tukaj še malo kilometrov, kar se financ tiče, nabrati, ker ideje so pa, uf, take, da mi kdaj računovodje se sam smeje. Pa si misli, joj, ja, zgodovina je čist druga stvar. Ne, se čisto redu sodelujeva, sem tako, lepo taktno, počas. Super. Kakšno vprašanje strani publike, vezano na seveda aktivnosti, na družbeno angažirano noto, ki jo imata oba? Ok, vas bomo še povprašali. Mi je pa še ena stvar zanimiva, kar se tiče samega Kranja. Radi se seveda v globalno nekako izpostavljamo dejstvo, da so to zgodbe zanimivih Krančanov, ki so seveda pustili tudi svoj pečat v mestu, hkrati pa nekako prek njih tudi spoznavamo to naše mesto, tako da mogoče lahko vprašam, čisto oba dva, kam greš recimo na sprehod, če imaš kakšen popoldan frej za vikend, kam si prevošaš, kaj je tisti tvoj point? Če je Kran? Ja, Kran. Zanj, če bo dež v nedelo, sva šla z Matejo čez Čirče, pa Čirški klanc, pa na otok, pa skozi mesto nazaj. Nekaj pa vezna pijača ali Pungard, jaz daj v Lajerco, to je to. Na Kran sem navezan, no, do 6 leta sem na glavnem trgu 10 živel in mladost preživel v tistem starmu Kiselštajnu. S prijateljem, ki se lepo tudi sošolca v prvom razredu z Duško tam, sva še zelene hruške jedla, pa take zadeve. Marski smo tam počeli, no, tako da sem v Kranu gor raz v 6 let, dokler nismo šli v Čirče. Mi pa Kran lepo mesto, no, rad se v njega vračam. Leto sem bil prvič v Londonu, pa se je zavidati, ampak teli hribov kle, pa tega, da sem v 15 minutah lahko v naravi, pa da v tej naravi lahko nabiram gobe, pa vodo pijem iz zemlja, ki teče, ki vem, kje se to da dobiti, a pa da sem v pol ure na turnih smučah tam negor nekje na zelenici, ne bi zamenil za ne vem kakšna vele mesta in najbolj sem srečen, da se lahko z biciklom v službo pelam. Kar redno počneš, ampak recimo tudi, kar povejam. Ne, tebe čakam. Kar se tiče samih potovanj, a je kakšen kotiček, kaj vem, da rad potuješ oziroma imaš to svetovljanstvo tudi v sebi, a je kakšen kotiček, kjer pa vse nisi toliko pomislil, da bi se rad vrnil v Kran? Ja, neki cajta se z Matejo norca dela, no, jaz sem rekel, je tele Radlje ob Dravi, tole je pa tudi zakon. Drugač pa probam posod, ki sva neki najdeti, sva kar neki po Evropi prekruzala, mi postala, no, Češka, tako, mem prijatelj, ki je danes tudi tukaj za Češko navdušil, Češka je zanimiva, no, pa taka umirjena, se pozna ta njihov češki način življenja, malo bolj umirjen, ne bi šel pa živeti, ne, me sem s Kranjem čist zadovoljen. Meni je Kranj čisto redo, pa kakšen mor je tudi dobro, daj pa je na jesen, ki ni gužve, a ne, da imaš mir, pa da nimaš takole ljudi.
Res je, v bistvu ja, dobro si izpostavil, kaj je tisto ključno, zakaj se radi oziroma ne vračamo v Kranj, zakaj radi živimo. Kle? Ja, vse imaš na dosego roke. Če hočeš na morju, si uri pa pol na morju. Če hočeš v hribe, jih imaš tamle. Če znaš malo pogledati izven okvirja, ima najdeš take potke, ki tudi turista cel dan ne srečaš. Hodeš na tržnico ob sobotah? Ne. Ne hodam. Mislim več, vsakič, ko se mem pelem, pozdravim Špelo, pa kakšno rečeva. Grem pa, če sem kdaj za vikend v Mariboru, rad v Mariboru na tržnico. Samo moram imeti umejen budžet, ker jaz bi vse kupil. Kole, se mi je zdelo, da si tako lepo povedal vse te stvari, zakaj je fajn biti v življenju v Kranju, da sem čakal samo še to, da lahko srečaš vsakega v 15 minutah, greš v soboto na tržnico. Ta stavk mi je še malo manjkal. A ja, jaz sem, a veš, zoprenit, ki toliko ljudi, pa se pa do 12 ne dam, mislim, že dan bi se prekotalo, vse veš, kako je to v soboto. Vem. Janez, imaš ti kakšen tak ljub punkt v Kranju, kamor se brat... Ja, jaz imam srečo, da sem kakor doma. Pol Kranja, na Kosorepu zrasel, tu, ne vem, malo starejši veste, skale, kjer so bile zaskakati, tu legendarni na Kosorepu, ni bilo skoraj Kranjčana, ki ne bi na kokro hodil. Bazen je imel tudi obdobje, ko so bili bazen balenišče čist polhen pred 30 leti. Gačo, tudi vede, sem bil dostkrat gost v Kavki, stari, v Kavki novi, tako kaj je rekel Klemen, tudi klub bar ima dobre koncerte, tudi tam sem velikrat. Tam smo imeli Pungard, sem zmerat hodil. Ne, očitno sem kar nekaj časa včasih po lokalih preživel, kakor se zdaj le slišam, ampak ja, so bile zanimivi gostje, smo bili zanimive debate, veliko stvari se je dogajalo, kljub vsemu tako včasih, kakšen reče, nič ni nič se ne dogaja, kdor mal poišče, dejansko se dogaja lahko veliko. No. Tudi na Poštarskem klancu, kako se reče, ker je bil jazz klub, veliko stvari Kran imel, pa probal nuditi, pa še vedno določenim, ki se mar bolj angažirajo, uspeva zelo kvalitetne stvari pripeljati v Kran. In je fajn, no. Jaz tudi mislim, da Kran ima eno dušo in veliko lahko ponud, pa veliko ponuja. Samo treba je najdeti, pa treba je ja, biti tudi malo aktiva, ne samo čakati, da ti stvari domov pripeljajo ali pa prinesijo, pa da so tako vsake stvari, da te obvestijo, kakšne informacije moraš poiskati sam, pa res jih potem tudi pohvaliti. Meni je bilo, ajde, če lahko rečem zadnjič, v klub baru Psihomodo Pop so mi bili top. Da vidiš 60 let stare možaka, reka na polno šponajo in daš sam kapo dol, pa rečeš, res ste dobri ste že, ne vem, 35 let in res, to lahko občuduješ, če čutiš energijo tistih, ki so prišli po tolikih letih, tako da meni je všeč, da tudi Kokro, ki sem jo omenil, Kokro je bila v času, ko sem bil jaz otrok, zelo umazana včasih. Orljarica je pač bila nad nami, ko so včasih oljen odpušali, so ribe tudi hrbtno plavali in tist ni bilo lepo videti. Naša mama je bila zelo angažirana tako ekološko in smo tudi otroci risbice risali, pisali spise in Kokro je zdaj, lahko rečem, zelo čista. No. In je užitek, jaz narečem, da skoraj ni dneva, ko ne bi šel v Kokri. Res jo imam pred nosom. In sem se tudi dol plažo praktično naredil in je en tak, poleg razstav, koncertov, filmov, mi so to narava je en velik ventil, ki ga imamo in jaz mislim tudi, velikrat sem si glavo čistil na tak način, da sem se šel fajn shoditi, tudi v Visokogorje in je, imamo to srečo, no, tako je Klemen rekel, da imamo te možnosti vse pred nosom, to se marsikdo noče zaveda, da je res 15 minut, pol ure, imaš ti lahko sončni vzhod, sončni zahod, pa glavo na off, no. Klemen? Ja, tukaj bi tudi jaz se na tole tvojo Kokro navezal, ne. Ko sem začel čistilno akcijo delati tako malo v širšem kontekstu, sem tudi rekel, dajmo tole Kokro vrniti Kranjčanom na ta način, ki pa je tudi mestna občina Zavod za turizem naredil. Zdaj so dobre ene stvari, ki so plani odzad, za katere vem, so se mogoče malo ustavili. Ampak je bolj, kot je pa bilo. A ne? Imamo sprehajalno pot v Kokri, čistejša je, kakor je bila. A ne? In mi v bistvu Kranjčani moramo biti ponosni na to, da imamo sredi mesta kanjon. Kanjon, ki mesto deli na dva dela, hkrati so pa to ena zelena pljuča. A ne? In tukaj je še potencial, pa upam, da ga bo mestna občina Kranj po pamet izkoristila, pa da se bo ohranila ta čistoča, ki zdaj je na malo višjem nivoju, kot je bila pa pred desetletji, tako kaj Janez razlagal. A ne? Jaz pa kot zgodovinar, pa kar mi stara mama povedala, pa vem, da je bilo pred prvo svetovno vojno narejeno kopališče, gledaj dol pod starim mestom, Kranjčani so se tukaj kopali.
Potem je to vse šlo nekam, ampak zakaj se pa še danes ne bi se oljarice ni več? Možnosti so. Ja, in dejansko jih ravno taki projekti, kot je recimo Očistimo Kranj, nekako spodbuja, pa daje občutek, da bi se lahko stvari spremenile. Ja, pač naj se naredi en projekt, pa po pameti stvari uredijo tako, da pač narava približno ostane takšna, kot je. Tako kot Janez rekel, da se šlo ko miru dol glavo spucati. Na sprehod, poskrbeti za tisto rekreacijo. Janez, ti prideš na akcijo Čistilno, si del? Jaz sem kot ravnatelj zelo vesel te akcije, ker mi spremenimo šolski koledar, mi se vedno aktivno udeležimo z učenci, no, spremenimo šolski koledar in ob sobotah, ko čistilna akcija delamo, potem si pa kakšen drug dan vzamemo prosto. In leto smo takrat na 8. februar, smo potem petek bili še prosti, ne 8. pa smo 9. bili mi prosti. In je tako, no, res je tudi fino, tako kot je Kleman rekel, dejavnosti, ki jih tudi v Kranju potem ponudijo, so otrokom, učencem zanimive, pa vedno smo tudi okolico šole temeljito počistili, leto se bomo bolj pri miru pustili, ker mi smo začeli zdaj nadzidavati šolo, na naši šoli so začela potekati gradbena dela, imamo tako dost glasno trenutno tole učno okolje, bučno, ampak ja, na srečo se je stvar le premaknila po ulala letih nagovarjanja ustanovitelja, da res rabimo prostore, no, smo zdaj zagrabili in računam, da je maja 25 bomo nadzidani, pa upam, da se vsi učenci z nadomestnih lokacij vrnejo na matično lokacijo, pa da bo potem mojih gradbenih projektov na Heleni Puhar konec. Ja, lepo slišati, verjamem, da je pa tudi ob taki obetavni novici tudi ta hrup nekako požreš. Res se da, pač zavedaš se, brez nič ni nič in zdaj trenutno so gled najbolj zahtevna pa najbolj glasna dela pred nami, ampak mislim, da eno leto res hiter mine, kljub vsemu. In če imaš en tak dober cilj pred sabo, je res veliko lažje potrpeti. In vedno sem tudi rekel, prilagajamo se vsi ali pa, ta prvi smo bili praktično administracija, pomočnice jaz, ko smo šli v kontejnerje in smo svojim zgledom pokazali, da smo vsi v istem čovnu, pa da bo tole, pač je treba potrpeti za en velik cilj, ki ga imamo pred sabo. Hvala. Kakšno vprašanje strani publike? Zdaj pa ne vam, odlično. Jaz bi vprašal Janez, če še prakticira novoletno plavanje po Ohri. Malo so mi zdravniki to ucvetvali, ker sem imel tole aritmijo srčno, ampak čisto se temu ne moram upreti, no, vse en. Če že drug ne me hudi priprav do tega, da grem saj do kolenov, ki mi gre včasih čez vodo, nalažem tudi oktobra sem šel v Sočo, se je nisem mogel upreti, pa vemo, koliko ima Soča približen, to kakokra za novega leta. Tako da ucvetovali so mi kakšne šoke take adrenalinske hude, ampak grem, da imamo tak svoj ritem. In upam res, da je tudi to še počel, ker kljub vsemu res moram reči, da to po Viljamu Hofu ali kako to plavanje, sploh v času korone, kdor je malo v kokro šel, se je to res razmnožil, teh plavalcev. Zanimivo je pa, da je v Kranju začel s tem, saj po mojih informacijah en Slovak, ki je v Kranju pač poročen, in jaz enkrat sem šel vse pod Arvarenco, pa gledam dol v kokro, a jaz prav vidim, a eno vod, grem pomagat. Pa je bil ta možakar in je plaval. In tako, in to zdaj še vedno počne in tudi, ne vem, pač moji sosedje hodijo, tudi Anja, fajn je, no, v bistvu meni je to kri pognal po telesu, da sem se zbudil in upam, Gačo, da bom še to počel, ker je ja, ena taka fina terapija. Je pa tudi res, da no, tisti, ki smo ob vodah doma, smo navajeni, imamo bolj mrzlih vodne stonečke, preveč na strese in je fino. Super, hvala za vprašanje. Nisem vedel za to navado, ki jo imaš. Koliko let si to prakticiral? Mislim, da je 6 let nazaj smo šli prvič. Jene se nam je pridružil tako nekako, to je bila novoletna ideja, taka zelo pametna, tista premišljena, kaj pa šli prvega namo so oporozoroš vozil, kaj imamo kokro pred nosem. In prvi let smo bili ne 3, naslednji let jih je bilo že malo več, ampak nismo pa jaz sami za nov let. Dejansko sem pa to kar prakticiral v jesenskih, pa v zimskih mesecih in je tako ena taka fajna vada bila. Super, vsak dan je lahko nov let. Še kakšno vprašanje?
Ima še kdo kakšno tako zanimivo anekdoto ali pa recimo mnenje, vprašanje za naša dva ravnata? Ok, sem mislil, da vaju bo kdo še kaj povprašal, ampak najbrž vaju bo pol malo kasneje, ko boste že brez pozornosti. Jaz bi se vam ob tej priliki še enkrat res zahvalil, zato da sta prišla v goste, zato da sta predstavila poklic, kot smo slišali, v bistvu je res ravnateljevanje eden tistih poklicev, za katerega niti nisi vnaprej pripravljen, se zgodi, ampak veš, da si ta prav zelo hiter. Vsekakor pa sem prepričan, da ne samo za vajno ravnateljevanje, ampak za en kup stvari, ki jih še počnete, res hvala v imenu vseh nas, tako da res lepo, da ste se oglasila, pa hvala seveda tudi vam vsem za pozornost. Ne vas že zdaj pozovemo k naslednjemu srečanju, to bo 16. aprila, ko bomo govorili o magiji, ki se dogaja na filmskem platnu in gostili tri Kranjčane, ki se ukvarjajo z zanimivimi filmskimi poklici za filmsko kamero. Danes pa hvala še enkrat Klemnu, hvala Janezu za to, da sta prišla. Hvala tebi, Toni, pa meni je bilo zanimivo. Super, hvala.